Pozdravljeni v oddaji Tema tedna. Danes si bomo ogledali okroglo mizo o pomanjkljivem znanju geografije, ki ga učitelji in profesorji opažajo v osnovnih in srednjih šolah ter na fakultetah. Poglejmo podrobneje. Kaj se dogaja z znanjem geografije, je bila glavna tematika okrogle mize, kjer so strokovnjaki delili svoje poglede na problem hitrega in ponavljajočega se izgubljanja znanja geografije. Učitelji na predmetni stopnji pogosto izražajo nezadovoljstvo, ker učenci ne obvladajo predznanja, ki bi ga morali osvojiti na razredni stopnji. Podobna situacija se ponovi v srednji šoli, kjer se pričakuje določena osnovna priprava, ki pa je pogosto pomanjkljiva. Težava se nato nadaljuje tudi na univerzi, kjer študentom manjka temelj, ki bi ga morali pridobiti v prejšnjih izobraževalnih fazah. Kje tičijo razlogi za to? Torej, pri zunanjih vidikih bi izpostavila kot prvo neko učno identiteto posameznika, ki se razvije že z opisnim ocenjevanjem v najzgodnejših letih. Te učni, praviloma visoki identiteti se pridružajo, da rečem, neoliberalistični vidiki potrebe po všečnosti, konkurenčnosti in uspešnosti, ki jo čutijo vsi v družbi. Starši, pa potem tudi učenci. Starši, ki začnejo pritiskati na učitelje, da bi njihovi visoko opisno ocenjeni učenci v nižjih razredih držali nivo visokega znanja in visokega uspeha, za katerega so starši dobili občutek v začetnih razredih. In potem se to, če zdaj prištejemo še to dejstvo, da pa so učitelji samo ljudje, ki pridejo pod pritisk staršev, tako in drugače, samo vleče iz razreda v razred navzgor po vertikali. To so neka izhodišča, ki so po mojem mnenju vezana na oceno, ki je močen faktor pri učenju posameznika. Seveda so močni tudi intrinzični faktorji, ampak v šolskem sistemu je ocena močna. Če grem še tu naprej, bom kot širko družbeno problematiko izpostavila. Ja, mislim, da moramo kar reči, primitivno vzgojo, ki je v družbi, bi rekla, trenutno kar precej močna v primerjavi s kakimi drugimi vidiki vzgajanja, kar v osnovi pomeni pravzaprav manjko neke konkretne delovne izkušnje, neko zibanje, pa potem čakanje, da dobimo nekaj v roke, pravzaprav, ne. Po drugi strani pa z vidika tistega neoliberalnega pogona bi pa želeli, a ne spet, če rečem v družbi ali pa starši to, da bi pač otroci razvili svoje potenciale in potem popoldne imajo cel dejavnosti, ki v končni fazi pripelje do neke utrujenosti in zasičenosti. Če grem naprej, moram tu našteti še socialna omrežja, oziroma različne vsebine, ki povzročajo zasičenost, problematiko pri pozornosti pri otrocih. V končni fazi pa je tudi zmanjšana motivacija od prevelike zasičenosti, ko pridemo v nek sistem, ki takšne zasičenosti nima ali pa ne more imeti. In potem nazadnje, to pa mogoče ni toliko vidik, ki bi bil vezan na oceno, pa vendarle inkluzivna pedagogika in tudi dejstvo, da imamo, da gledamo tudi z vidika mogoče genetskih sprememb, vse več motenj v smislu, da omenim vse tisti najpogostejši ADHD in pa motnje avtističnega spektra, ki vidimo v realnih situacijah, da imamo v razredih vse več otrok s tovrstnimi težavami, kar nujno vpliva na to, s kakšnim tempom, s kakšno količino, s kakšno kakovostjo učitelj sploh lahko dela. Kar pomeni, če dam, pa ne bom preveč širila te zadeve, zgolj sem želela našteti, kaj vidim na tem družbenem polu kot nekaj, kar ima zelo pomembno težo in zelo močno vpliva, objektivno gledano, če gledam skozi izkušnje učitelja, nas učiteljev, na znanje. Na predmetni stopnji je govornica izpostavila še problematiko učnega načrta, učbenikov ter dojemanja vloge obeh. Še en dejavnik je tudi pritisk na to, da imajo šolarji dobre ocene, ki bodisi prihajajo s strani staršev, bodisi zaradi ohranjanja štipendij. Morda jaz tukaj pogrešam, da imamo učitelji premalo neke strokovne podpore, kako se soočati s takimi starši, kako jih nazaj nagovarjati, sploh če ti začnejo
groziti z raznimi, začnejo z inšpekcijami, seveda, potem seveda nadaljujejo tudi s kakšnimi odvetniki in podobno. Tudi poznam primere, kjer hodijo na govorilne ure že z odvetnikom. In z tega področja se mi zdi, da imamo učitelji premalo neke podpore. Je pa tudi odvisno od prvič suverenosti do strokovnosti posameznega učitelja, koliko si pravzaprav suveren, da to, kar delaš prav in skladno z vsemi predpisi, navodili. In pa morda tudi leta, koliko imaš izkušenj. Mlajše kolegice mnogokrat klonijo, jaz se imam v našem kolektivu že za starejšo kolegico, pa mogoče malo bolj tako, kar rada kaj nazaj jezikam, tudi staršem, pa čakam zdaj kakšno tožbo, pa zaenkrat sicer se mi še ni zgodila. Je važno potem tudi nastop, kako pravzaprav takemu staršu ali pa otroku pravzaprav odgovoriš na nek lep seveda način, ne, da se kregaš karkoli. In na koncu, recimo, konkretno so mi starši že čist odprli karte, so rekli, ja, vaša mlajša kolegica bi že popustila. To je bilo pol leta nazaj, ko mi je oče rekel. Da so rekla, ja, lahko da, ampak strokovno se tule čutim suvereno, lahko gremo. Potem jaz kar rečem, dajmo inšpekcijo vprašati, pa se pomečkam nazaj, tako da ja, pritiski so. Učenci sicer svoje znanje izkazujejo in opravljajo svoje obveznosti, a kaj se na to znanjem zgodi? Razlog za tem bi lahko bila prenasičenost in nepovezano znanje. Tudi učni načrti do zdaj res vertikalno marsikje niso bili povezani. Majčkeno se tam nekaj naučijo, pa zaključijo, ne vem, pri naravoslovju spet kaj učijo. Kar mi je izstopalo v tem učnem načrtu, v 5. razredu se otroci morajo naučiti, katera podnebja imamo v Sloveniji, ko delajo regionalizacijo, vejo gorsko podnebje, celinsko in tako naprej. V 6. razredu se pa učimo razliko med vremenom pa podnebjem, pa kaj podnebje sploh je. In potem v 7. zopet gorsko, celinsko, sredozemsko in v 9. zopet gorsko, celinsko. In prav seveda, sej, če pa kaj rabo, mi bojo pa itak verjetno te stvari še povedali, ko smo se pogovarjali, napiflajo se, pozabijo, preobremenjeno s številnimi informacijami, ki jih pravzaprav med sabo ne znajo niti povezati. Da ena stvar pelje v drugo, v tretjo. Je pa potem širše, seveda, učni načrt, koliko ti dovoljuje prostora, koliko bi bilo fajn praktičnega učenja, pa ga ni, ali pa ga ne moreš narediti, ker nimaš spremstva, pa ne moreš iti ven na teren in si s tem potem prebremenjen. Didaktična pripomočki šola ima ali pa nima, da na koncu, kolikor se učitelj znajde. Razlogov je ogromno, lahko naštejem recimo par. Pomanjkanje ponavljanja, pomanjkanje praktične uporabe. Recimo, ko ste rekli, Prva svetovna vojna, če bi bili šli v Sabotin, v tiste jame, verjetno vedeli, da se tam bori. Potem, če bi pogledali, naslednja stvar, ki se mi zdi naslednja, je recimo povezava z drugimi predmeti. To recimo manjka. Konec koncev manjka povezava med nami, med učitelji osnovne in srednje šole. Recimo pogrešam, da v 17 letih, odkar učim na osnovni šoli, ni bilo recimo srednješolskega učitelja, ki bi rekel, joj, te toplotne pasove pa res ne znajo, ampak jih lahko v osnovni šoli to naučite. Si predstavljate ta povezava, da bi bila in konec koncev tudi povezava med fakulteto in srednjo šolo. Da nekako skupno delamo na nivojskem nivoju, ampak ponavadi, zdaj, ko ni več regijskega tekmovanja, smo ravno kaj pregovorili, se zdaj niti učitelji geografije med sabo ne poznamo. Jaz recimo kot učitelj osnovne šole, redko katerega učitelja na srednji šoli poznam na Obali. In to se mi zdi, da je napačno, ki bi mogli vseeno malo bolj se poznati, nekako med neke vrste skupne aktive, na katerih bi tudi določili, kaj je tisto res nujno, kar morajo otroci z osnovne šole na srednjo šolo prenesti. Problem je tudi, da učenci ne razumejo tega, kar se učijo. Znanja namreč ne uporabljajo v vsakdanjem življenju, zato se to postopoma izgublja. Kako pa bi z učnimi načrti vpeljali več ponavljanja? Ko smo ga pisali 2007-2008, pa potem za osnovno šolo 10-11, seveda je bilo v ospredju
pričakovanja, ne, da so cilji tudi standardi, ampak se drugače jim reklo, to so bili pričakovanje, rezultati in tako naprej. Torej tisto, kar naj bi učenec pa dijak znal, vedel, torej znal narediti, katere veščine naj bi imel in tako naprej, da bi se to razvilo čim bolj preko nekih aktivnosti, dejavnosti. Ne. In tudi mnogi cilji, standardi so bili dejavnostno zapisani in tudi seveda sistem je bil popolnoma drugačen način pisanja, učni načrtov, bolj odprti, ampak ni rečeno, da je to zdaj ne dobro pa ne slabo. Ne. Namreč zgodi se to, če skušaš dijak usmerjati ali pa učenca v neko dejavnost, da potem na nek drug način pridobivajo izkušnje ali pa spoznanje ali pa vedenje o nečem, kakor pa če se mora nekaj na pamet učiti ali pa če učitelj razlaga. Ne. Torej želja je bila, da so učne aktivnosti narejene tako, da jih učitelj zasnuje tako, da so dijaki, učenci, seveda tudi učenci že od malega, če tako rečem, lahko čim bolj aktivno vključeni. Ne. To pomeni tudi uporabo različnih učnih gradiv, pa tudi ne vem, da grejo na teren, pa da si samo primejo kompas v roke, pa danes ne samo kompas, ampak tudi mogoče pametni telefon, pa se z njim orientirajo ali pa grejo po vnaprej dani poti in tako naprej, ker danes se tehnologija gre naprej in ne moramo pričakovati, da bojo zdaj pa vsi vedeli vse o kompasih, pa nič o tem. Ne. Torej treba je pametno vključevati tudi to zadevo. Ne. Torej vprašanje je bilo, kaj zdaj z temi učnimi načrti. Kako preko učnih načrtov doseči to, da bo mogoče ponavljanje tega praktičnega, kar ste si zamišljali pri prejšnjem učnem načrtu, ne, da bi pa očitno ni šlo skozi, ne? Ja, da bo nekako bolj v aktivnosti usmerjen učni načrt. Seveda mi poznamo že dolga leta, desetletja ciljno zasnovan učne načrte, se pravi, pomemben je torej nek cilj pomeni ali neko znanje, neko pomnjenje, neka veščina, neko sklepanje, karkoli te različne taksonomske ravni, do katerih pa seveda mogoče priti na različne načine in učitelj tisti, ki bo že verjetno znal narediti pot do tega cilja. Ne. In seveda pomembno je, tako kot mi vemo, da se začne, torej znanje se gradi postopoma, od pravzaprav predšolske vzgoje naprej, se ima vendarle nek kurikulum, ki ima nek namen, ki ima nek smisel. Potem imamo pa mi, seveda tudi geografija se ne začne 6. razredom, ko se pojavi šolski predmet, geografija se začne mnogo prej, seveda kolega Stane zdaj ugotavlja, da marsikaj ne znajo, pa bi morali znati, tudi tisti, ki grejo potem študirati ali pa vzgajajo potem bodoče otroke ali pa učijo. Ampak začne se pravzaprav grajenje znanja že takrat, potem dobimo spoznavanje narave in družbe, potem dobimo predmet družbo pa naravo, pa naravoslovje, pa potem predmete, zgodovino, geografijo, fiziko in tako naprej. In verjetno je ključno, da bi tudi na teh predhodnih stopnjah res usvojili tisto, kar se pričakuje, primerno otrokom ali pa učencem potem. Vprašanje je zdaj, kako je možno neke zadeve razložiti torej na tej primerni ravni, ampak da ne delamo škodo znanstvenim spoznanjem. Treba je zadevo poenostaviti, ampak ne na ta način, da potem ne ustreza več resnici, kot smo je bilo prej posredno rečeno. Ali pa tudi take osnovne stvari, zakaj je tema noč pa dan ali kaj takega, da moramo preveriti, ali razumejo, treba je vprašati o vzrokih, posledicah in tako naprej. In ta princip, recimo spraševanje vzročno-posledično, to je že tudi neka mantra, se mi zdi v geografiji že dolgoletna, desetletna, pa ni tako slaba, veste. Recimo, če se zgodi prometna nesreča, mi zelo hitro vemo, kaj je vzrok, pa kaj je posledica. Ko se pa sprašujemo o geografskih procesih, pojavih in tako naprej, pa ni tako enostavno določiti, kaj je vzrok, pa kaj je posledica, ker je včasih tudi posledica vzrok za nadaljne posledice kaj takšnega. Ampak to je pa dober način tudi, da osmišljamo zadevšno, da pravzaprav dosežemo neko razumevanje. Če ne bi Stane postavil vprašanje, zakaj pa zdaj se pride do padavina ali kondenzacije in tako naprej, ne bi rekli, da se zrak kondenzira, ampak vlaga para pravzaprav, ko ne more več biti v zraku kot do neke stopnje absolutne vlage, vlažnosti.
Druga stvar je pa, sem prej tudi bi se navezal na to, kar je bilo rečeno, veste, jaz mislim, da so dve stvari ključni. Eno je, kako se znanje pridobiva, to sem zdaj malo nepovezano govoril o tem, torej kako se pridobiva, drugo je pa odnos do tega, kaj je treba znati, katere veščine treba pridobiti. In ta odnos je včasih še bolj pomemben, tudi nekatere torej znanstvene razlage govorijo o tem, če dijaki, učenci vejo, čemu znanje, če vejo o uporabnosti tega znanja, da je tudi v tem dosežek višji, ker ga ne bodo verjetno pozabili, ta odnos se gradi pa na podlagi tega, kar je tudi kolega prej rekel, če vejo, zakaj se učijo, če je učenje osmišljeno, če pa ni na pamet, potem pa tudi mi sami želimo hitro pozabiti. Če pa veš, da boš to znanje lahko uporabil na nek način, da ti bo koristilo, verjetno imaš tudi drugačen odnos pomeni pa tudi potem neko željo, da verjetno se tudi avtomatsko kaj v možganu zgodi, ne vem, da poznam te zadev, da ostane dlje časa. In tudi, kakšne moram tudi reči, zdaj marsikaj se mi čudimo, starejši pa nisem bil ne dober v matematiki, pa ne v jeziki, ampak nekaj povprečna, ampak marsikaj bi znal pojasniti, ker danes gimnazijci ne znajo, ker hitro pozabijo ali pa ne vejo, čemu in kaj služi, ker moramo marsikaj tudi iz matematike vedeti, iz fizike in tako naprej. Meni je bilo to izziv, in res to, kar je tudi bilo že prej rečeno, včasih ni bilo informacij, bil vir informacij učbenik, učitelj, pa še mogoče kdo, pa si želel nekaj vedeti in si tudi želel to pokazati drugim, da nekaj znaš. Danes pa verjetno je ravno obratno informacij preveč, pa ne veš niti, kaj je. Pri vzgoji novih učiteljev in pri ostalih, ki že učijo, je pomembno, kako se bodo lotili branja učnega načrta, na to pa, kako ga bodo izpeljali v učilnici. Jaz mislim, da je predvsem včasih napačno ozaveščeno, da za učitelja je učni načrt zakon, ne učbenika. Pogosto še vedno poslušamo, je učbenik je preobsežen, pa jaz ne morem priti čez vso snov, ki jo podaja učbenika, pa je preveč snovi, pa to ni problem samo geografije, absolutno ne. To je pa v vseh predmetih prisotno in mi se sicer trudimo nekako ozavestiti pri študentih, da je tisto, na kar se mora on kot učitelj osredinjati, učni načrt, da pa se mora predvsem naučiti učni načrt brati. In že pri teh zadnjih učnih načrtih in zdaj seveda teh novih, ima učitelj še vedno proste roke, ne da gre kljukica, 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 ampak da še vedno lahko stvari med sabo povezuje, nadgrajuje, zamika in je tu vseeno čisto avtonomno svoboda. Ampak to zahteva en zelo velik razmislek in tudi neko odgovornost. Lažje odpreti učbenik, se držati tistega, kar noter piše in je to, kot brati učni načrt in razmišljati, kaj lahko ti narediš, da boš udejanil določene cilje. Cilji so med sabo, se nadgrajujejo, se povezujejo, marsikdaj se dajo povezati tudi z drugimi predmeti, z drugimi znanji, ampak tukaj je na učitelju, da to ozavesti in potem tudi udejani. Zdaj, ko smo mi na zadnji prenovi 2007-2008 umaknili iz učnih načrtov pojme, je bil, učitelji niso bili zadovoljni. Velik del učiteljev s tem absolutno ni bil zadovoljen, kar veliko kritik je šlo na ta račun. In vsaka leta, zdaj ne bom gledala že koliko desetletij, je vedno podobna zgodba v smislu, ogromno pojmov je, vsi vemo, imamo jih preštete, teh pojmov je res veliko, ko pa ti daš učiteljem, ščrtajte prosim ven, kaj bi pa zdaj res umaknili, a mislite, da kdo ščrta? Ne, še par jih dodava, ker ko pa ti moraš se odločiti, to pa ni več pomembno, to pa ne gre ven, nastane problem. Zdaj pa hajajo nazaj noter, ravno tako, kot prihajajo standardi znanja noter nazaj. In mogoče bodo učiteljev v večjo pomoč, ampak zopet je odvisno, kako bo se branja tega lotil in kako bo potem pouk izpeljal. Vemo pa, da je ogromno stvari, ki
manjšajo našo kvoto ur, ki jih imamo v resnici na voljo, z štarta 70, prestaneš na konc na 50, recimo zaradi vseh ostalih dogajanj na šoli, in se tega zavedamo, samo selekcija je vedno problematična. In jaz sem ravno danes, ker mi je to vprašanje tega pozabljanja, je nekaj, kar je že tako skozi prisotno, mi v resnici nimamo v našem prostoru raziskave, ki bi natančno merila, koliko se v resnici pozablja. Mi se še vedno opiramo nekje na Ebbinghausa z njegovo krivuljo pozabljanja, ampak ta je katastrofalna. Ti, če stvar slišiš in jo v enem mesecu ne ponoviš, boš ohranil cirka 20% znanja, v enem mesecu. Gre 80% stran. Pa sem jaz študente ravno danes pri sicer enem regionalnem predmetu, ker potem niso to sami bodoči učitelji, v resnici spraševala, koliko oni ocenjujejo, da so pozabili, ko so prišli iz srednje šole na fakulteto in koliko na fakulteti v povprečju pozabijo v enem letu, spravo nekde izpit in koliko on čez eno leto še ve. So bili zelo kritični in rezultati so katastrofalni, način nisem nobenih krivulj omenjala, pozabljanja in tako naprej. Zdaj ocenjujejo v povprečju od 30-40 do 80% oni pozabijo. Iz srednje šole na fakulteto in potem v enem letu na fakulteti. Torej, oni se zavedajo, kako veliko oni pozabijo, oni se spomnijo pojmov, ampak če ti pa pojem veš, ne pomeni, da ga znaš potem razložiti. Oni že vejo, da so to slišali in tudi njihovo vprašanje, ki je temu sledilo moje, je šlo v smer, kaj oni naredijo za to, kaj so slišali narediti, da če se zavedajo, koliko pozabijo, kaj bi sami lahko pri tem naredili. In odgovor večine, njih 25 jih je sodelovali, je bil, da v resnici niso še razvili nobenih ustreznih tehnik, s katerimi bi oni preprečili to pozabljanje. Pa vsakič na novo so jezni sami nase, da so uspeli toliko pozabiti in se morajo spet učiti nekaj iz prvega letnika, kako rabijo v tretjem letniku, se to vsi poznamo, ampak nimajo orodij. Zdaj, eni pravijo, da si pomagajo s tem, da skušajo povezovati z aktualnostmi v svetu, v prostoru, z nekaj, kar jih zelo zanima in tako. In tudi njihov odgovor, kaj pa lahko učitelji storimo, ne glede zdaj na katerem nivoju, da bi se znanje se jim bolj usidrali, gre pa v tej smeri povezovanja, navezovanja tudi na druge predmete, ponavljanja. To skozi govorijo, da ponavljajo. Ponavljanje, da so v direktnem stiku z materijo, vedno smo spet na terenu, spet v učilnici, v naravi in da seveda podpiramo mi svoje učenje, svoje poučevanje z različnimi slikovnimi oziroma različnimi audiovizualnimi gradivi in da skušamo stvari čim bolj aktualizirati in čim bolj povezovati z življenjem okoli njih. Diskusijo so zaključili z nekaj predlogi za izboljšanje stanja, med katerimi so poudarili tudi pomen strastnega predajanja znanja, kar bi k zanimanju potegnilo tudi šolarje. Nasploh je v zadnjih letih zanimanje za geografijo sicer upadlo, za kar še niso ugotovili razlogov. To je bilo za danes vse, hvala za pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.